meni se zdi, da sem bil jaz zadnji med ljudmi, ki se v Sloveniji ukvarjajo z zunanjo politiko, ki je opustil mnenje, da je nekakšno ultimativno nastopanje v odnosu do sosedov pametno. Ampak moram reči, da se zdaj tudi osebno strinjam s tem, da je bilo treba potegniti ročno zavoro, zato da bi se ustvaril nek čas za premislek, nek prostor, v katerem bi poskušali potem definirati, kako odprto vprašanje meje med državama, posebej na morju, reševati na nek drugačen način, kot se je to delalo doslej. Ampak ta čas gre v bistvu potem na škodo Hrvaške? Ni nujno, ni nujno, zato ker lahko se vodijo pogovori in se hkrati umakne naš zadržek glede odpiranja teh pogajanj. Nekaj časa je seveda bilo izgubljenega, samo tukaj seveda gledati na Hrvaško kot na žrtev, ne, je, moram blago rečeno, zgrešeno, ne, ker hrvaški politiki so zelo natančno vedeli, kaj pošiljajo v Bruselj, ko so pošiljali zemljevide, sporne meje risane na hrvaški način. Mislim, tukaj se ni treba, kako bi rekel, z nekim kančkom slabe vesti razmišljati o tem, da je mogoče to nastalo po naključju. Ni nastalo po naključju. Hrvaška je v vseh teh letih od osamosvojitve z majhnimi koraki, ki so pravzaprav ustvarjali nova dejstva na terenu, nekako krepila svojo pogajalsko pozicijo in se na nek način širila na naš račun.